Pivčeva se z nekdanjim predsednikom Erjavcem še ni pogovorila. Če bi bile volitve danes, bi slavila stranka SDS. Še eno lažnivo predstavljanje slovenske zgodovine. V mariborskem zavetišču za zapuščene živali nimajo denarja. Protesti v Indiji. Draga gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni. Gledate novice na Nova 24 TV. Kot je v izjavi novinarjem po srečanju s premijejem Šarcem ocenila Aleksandra Pivec, po njenem prevzemu vodenja stranke Desus, situacija ostaja precej nespremenjena in stranka ostaja stabilen partner v vladni koaliciji. Pravzaprav računa na to, da se to sodelovanje še okrepi, je povedala. Z nekdanjim predsednikom stranke Karlom Erjavcem se še ni pogovorila, to bo storila morda v sredo ali četrtek. 11. statutarno volilni kongres Demokratične stranke upokojencev Slovenije je prinesel kar nekaj presenetljivih novosti ter razgrnil stanje glede razmerij v stranki sami. Glavno vprašanje, ki je poleg 232 delegatov od 238 z glasovalno pravico zanimalo tudi medije, pa je bilo, kdo bo prišel na čelo stranke Desus. Nekateri poznavalci situacije so veliko možnosti napovedovali dozdajšnjemu predsedniku Karlu Viktorju Erjavcu, ki se je z njemu lastno samozavestjo podal v predstavitev. Svoj govor pa je že v predstavitvi dela stranke izrabil za obračun s člani Desusa, zaradi česar je bil izžvižgan. Včasih težko poslušam, da taki, ki niso kandidirali pod svojo listo na lokalnih volitvah, in se sedaj tako zauzemajo za stranko Desus, eden glavnih podpornikov gospe Aleksandre Pivec, pa nimam nič proti, se to je demokratično, ampak ne razumem, to je resnica, jaz govorim o dejstvih. To ni korektno, kaj govorite. To je poročilo. Moram reči, da v teh 15 letih vodenja stranke se mi prvič zgodilo, da ministrica ni imela te želje po sodelovanju v izvršnem odboru, v svetu stranke. Seveda se je predstavila kot kandidatka. Poglejte, to so že spet dejstva. Govorimo prosim, o dejstvih, prosim. Vem, da bolijo. Erjavec pa ni obračunal le s protikandidatko Aleksandro Pivec, nekdanjim evropskim poslancem Ivom Vajglom in nekdanjim poslancem Desusa Tomažem Gantarjem, temveč tudi z nekaterimi strankami iz koalicije. Res, dobili smo 5 poslancev. Pa če danes pogledamo politično situacijo, kaj pomaga SMC-ju 10 poslancev, ko vidimo, da jo ankete sploh ne zaznajo več? Kaj pomaga Alenki Bratušek, 5 poslancev, če na lokalnih volitev dobila 6 mandatov? Stranka Desus pa 147 mandatov in 2 župana. Pivčeva je očitno ves čas veljala za največjo konkurenco Erjavcu, česar pa se je očitno zavedal tudi sam Erjavec. Tako je v pismu članom zapisal, da si ne želi, da bi stranko vodil nekdo, ki mu je na prvem mestu karierno napredovanje. Na ta očitek je Pivčeva odgovorila. Resnično ne želim, da se mi očita, da želim svojo kariero graditi s pomočjo Desusa. Jaz sem svojo izobrazbo in svojo karierno pot v prvih 17 letih naredila in vesela in ponosna sem, da mi je bila ponujena priložnost, da se preizkusim tudi na državnem nivoju. Po celodnevnem kongresu brez prekinitve je zvečer le prišlo do glasovanja in s tem tudi do nekaterih novih zapletov. Po dvakratnem odlogu razglasitve rezultatov zaradi velikega števila glasovnic, potekale so namreč volitve tudi za različne organe Desusa, je nekaj po 9. uri le prišlo do velikega preobrata, ko je Aleksandra Pivec s 143 glasovi proti 80 postala nova predsednica Desusa. Tretji kandidat, Borut Stražišar, je zbral 8 glasov. Ko da ta dan še ne bi bilo dovolj presenečen, je Karel Erjavec napovedal ne samo svoj odstop s funkcije ministra za obrambo, ampak dan kasneje tudi svoj umik iz javnega življenja. Kaj zmaga Aleksandre Pivec pomeni za stranko Desus, za koalicijo in za upokojence, pa nam je odgovoril politični analitik Matevž Tomšič.
No, jaz mislim, da kaj posebnega ne pomeni ne za eno, ne za drugo, ne za tretje. Ne? Tako da tukaj na razmerja sil v koaliciji mislim, da ta izvolitev ne bo kaj dosti vplivala. Ne? Pač ja, jaz mislim, da Desus bo ostal v koaliciji, ne? Tudi zdaj. Ne? Tako da bi pa tudi, če bi zmagal Karel Erjavec. No? Tako da ja, pa tudi sicer ne? Na, tukaj na rejtinge Desusa, ki niso zelo visoki, to po moje tudi ne bo vplivalo. Nisem dvomil, da bo to zdaj privedlo k nekemu drastičnemu porastu popularnosti te stranke. Precej bolj optimistični in polni upanja pa so nekateri člani stranke Desus. Tomaž Gantar nam je povedal. Jaz sem prepričan, seveda, da bo stranka pod vodstvom predsednice Pivčeve napredovala. V zadnjih nekaj letih je veliko zgubila zaupanja tudi na vse zadnje volivcev, ker so pokazali rezultati zadnjih, ne bom reči, treh volitev, ki so bile, ne, evropske, državnozborske in lokalne. In stranka enostavno eno novo svežo energijo in malo drugačnega pristopa potrebuje. In dejstvo je, da je predsednik Erjavec stranko vodil zelo avtokratsko in v zelo oskem krogu in so znam zato tudi strokovnjaki z različnih področji, ki jih ima Desus, pa jih je imel nekaj, se umikali. Mislim pa, da bo tu zdaj dosti bolj vključujoče delovanje vseh ostalih. Tako da jaz sem prepričan, se pravi, da absolutno pomeni velik doprinos. Pričakovanja do Aleksandre Pivec so torej velika. Ali jih bo upravičila, pa bo pokazal čas. Komisija za nadzor obveščevalnih in varnostnih služb prihodnji teden od predsednika vlade Marjana Šarca in državnega sekretarja v njegovem kabinetu Damirja Črnčeca pričakuje pojasnila o zaposlovanju na Sovi. Šarec je že napovedal, da se bo vabilu odzval in sicer iz spoštovanja do parlamentarizma in do same institucije, ne pa do tistih, ki to komisijo vodijo. Minulih mesecih so namreč odmevali napeti odnosi med Knovsom in Sovo, v središču pa je bila zaposlitev znanke premijeja Šarca na agenciji. Po polemikah v javnosti in po izvedovanju Knovsa je inšpektorat za javni sektor na pobudo Sove na agenciji opravil nadzor nad zaposlitvijo štirih javnih uslužbencev. Prav pri Šarčevi znanki se je izkazalo, da za zaposlitev, ki jo je dobila, ni imela nikakršnih kompetenc. Še več, njena pogodba, če ne bi bila tik pred zdajci prezaposlena na drugo delovno mesto, je tako hudo kršila zakonodajo, da bi jo bilo potrebno razveljaviti. Premier temu še vedno pravi majhne nepravilnosti, čeprav gre za sum koruptivnega delovanja njega in direktorja Sove Kozmelja. Če bi bile volitve danes, bi slavila stranka SDS. Podpora ji narašča in je pred vladajočo LMŠ. Politični analitik dr. Matevž Tomšič ob tem pravi, da to ni nič nenavadnega in da stranki LMŠ še dobro kaže. Rezultati zadnje ankete, ki jo je za Nova 24 TV med 13. in 16. januarjem opravila mnenjska agencija Parsifal, kažejo, da bi večina anketiranih na volitvah podprla največjo opozicijsko stranko SDS, na drugem mestu bi sledila Šarčeva LMŠ in na tretjem Levica. V primerjavi s prejšnjim merjenjem podpora SDS narašča, kar pa po besedah političnega analitika dr. Matevža Tomšiča ni nič nenavadnega. No, ta anketa nekoliko odstopa od ostalih, ki so bile opravljene v zadnjem času, ker pri večini je še vedno LMŠ tam nekje na prvem mestu, je pa razlika relativno majhna. V primeru, če upoštevamo samo tiste, ki so v anketi odgovorili, da bi se zagotovo udeležili volitev, bi največ vprašanih volilo SDS, kar 23%. Sledila bi vladna LMŠ z 19,3% glasov.
glasov in Levica z 9,2% glasov. Vidimo lahko, da je 17% neopredeljenih, 2,8% pa je takih, ki ne bi volili nobene stranke. Na vprašanje, kako verjetno je, da se boste udeležili naslednjih parlamentarnih volitev, je 40,8% vprašanih odgovorilo, da bi se jih udeležilo zagotovo. 16,7% vprašanih je odgovorilo, da se jih nikakor ne bi udeležilo, le 0,7% vprašanih se glede vprašanja ni opredelilo. Opazimo lahko, da je podpora SDS narasla v primerjavi s prejšnjim merjenjem in sicer iz 24% na 27% in je še vedno predvladajočo LMŠ. Podpora je padla strankam LMŠ in SD, zrastla pa stranki Levica. Rast podpore stranki SDS po besedah Tomšiča ni nič nenavadnega glede na to, da že zadnjih par let velja, da je SDS pri vrhu. Glede večjega števila naklonjenih vladi kot pa nenaklonjenih je Tomšič komentiral, da se je potrebno zavedati, da so dominantni mediji tej vladi naklonjeni. Tomšič je še dodal, da je v zadnjem času te naklonjenosti vedno manj. Če pogledamo recimo tudi zadnjih par let, ne, to je pač vendarle SDS bil večino časa na prvem mestu, tako da to neko presenečenje zagotovo ni. V anketo s kombinacijo telefonskega in spletnega anketiranja je bilo zajetih 924 anketiranih, od tega je bilo 51% žensk in 49% moških. Povprečna starost je znašala 50,9 let, standardni odklon pa 16,3 leta. Največ vprašanih je bilo iz najstarejše starostne skupine in z dokončano srednjo šolo. Približuje se 22. januar, ko bodo socialni demokrati organizirali slovesnost ob 30. obletnici odhoda slovenske delegacije Zveze komunistov Jugoslavije iz partijskega kongresa. A to bo spet še en zavajoč dogodek in lažnivo predstavljanje slovenske zgodovine. Pia Porenta. Predsednik republike Borut Pahor je priredil sprejem ob 30. obletnici odhoda slovenske delegacije 14. kongresa Zveze komunistov Jugoslavije. Slovesnost ob 30-letnici bodo organizirali tudi socialni demokrati, a to bo ponovno lažnivo predstavljanje slovenske zgodovine. Glavni gostje pri Pahorju so bili Milan Kučan, takratni predsednik Centralnega komiteja Zveze komunistov Slovenije Ciril Ribičič, član slovenske delegacije Franci Pivec, dogodka pa se je udeležil tudi predsednik državnega zbora Dejan Židan. V takšnih razmerah smo se odločili, da ne bomo poceni prodali svoje kože, temveč bomo poskusili prepričati večino delegatov o nujnosti in upravičenosti prenove družbe in ZK v skladu z evropskimi izročili. V takratni delegaciji je bila skupina mlajših komunistov, ki so hoteli, da bi šli takoj, že prvi dan, med njimi tudi Borut Pahor. Govorili so, vsako minuto, ki jo preživimo tukaj v Beogradu, izgubljamo glasove doma. Kongres je bil januarja, mi pa smo imeli volitve aprila, tako da smo bili doma že sredi politične volilne kampanje, kar samo nakazuje na dejstvo, da jim je bil bolj pomemben izid volitev, kot pa prekinitev z jugoslovanskimi komunisti. S kongresne tribune smo hoteli opozoriti delegate iz vseh delov Jugoslavije, da je treba potisniti na stran medsebojne razlike in zavrniti poskuse podrejanja, da je treba modernizirati ZK in državo, da ne bo iz najbolj demokratične socialistične države postale takšna, ki zaostaja celo za demokratičnimi težnjami v državah izza železne zavese. Socialni demokrati, ki si pripisujejo zasluge za osamosvojitev Slovenije z odhodom slovenskih komunistov z Kongresa komunistične partije Jugoslavije, ne želijo razkrivati dejstva, da Milan Kučan na partijskem kongresu Zvezne skupščine komunistov Jugoslavije 22. januarja 1990 ni hotel zapustiti komunistične partije Jugoslavije. Ti sprejemi, ta je šesti po vrsti, sodijo v okvir naših prizadevanj. Rad bi, da bi bila naša skupna prizadevanja za ohranitev zgodovinskega spomina na prelomne dogodke pred 30 leti, ki so utrli pod prvim demokratičnim volitvam in odločitvi o samostojni Sloveniji. Resnica je ta, da je v slovenski delegaciji prišlo do razkola.
Del je bil na strani Milana Kučana, Cirila Ribičiča, Sonje Lokar in Leva Krefta. Oni so še vedno ustrajali pri tem, da se je potrebno z Miloševićem pogajati in pogovarjati, nam je povedal idejni vodja in pobudnik zapustitve Komunistične partije Jugoslavije dr. Milan Balažic in dodal, da je bil Kučan do zadnjega trdno prepričan, da je prava pot Slovenije v novi politični ureditvi in konfederaciji znotraj jugoslovanskega komunističnega sistema. In vendar, in to se mi zdi pomembno obeleževati skozi obletnice v letošnjem letu, kljub ali pa prav zaradi tako različnih stališč, smemo doseženo enotnost, ki je bila verificirana najprej z podpisanim sporazumom strank in poslanskih skupin v začetku decembra 1990, potem pa izglasovana za splošno ljudsko voljo, konec decembra 1990 razumeti kot nekaj izjemnega. Zgodovinar in novinar Jože Možina je dejal, da če bi bili pogumni in bi mislili na samostojno Slovenijo, bi šli že leta 1989. Kučan je svoj politični poraz spremenil v zmago za slovensko in svetovno javnost. Milan Balažic nam je zaupal, da Milan Kučan do zadnjega ni hotel zapustiti Zvezo jugoslovanskih komunistov. Na današnji dan, leta 1952, so komunisti v Novem mestu najprej napadli, nato pa še zažgali ljubljanskega škofa Antona Volka. Anton Volk, sicer prane čak največjega slovenskega pesnika doktorja Franceta Prešerna, rodil se je celo v isti hiši v Vrbi, je bil v času največje revolucionarne morije eden najbližjih sodelavcev tedanjega ljubljanskega škofa doktorja Gregorija Rožmana. Ko je slednji prišel na Koroško in se ni več vrnil, čeprav si je želel, je bil Volk v njegovi odsotnosti najprej imenovan za generalnega vikarja, leta 1946 pa je bil posvečen v škofa. Ker ni želel obsoditi svojega predhodnika Rožmana, je svojo načelnost plačeval s hudim preganjanjem, stalnim udbovskim zasliševanjem, šikaniranjem in nagajanjem strani komunističnih oblasti. Napad v Novem mestu, ko je želel birmovati v Stopiče, vendar ga nahujskana množica ni pustila, se je zgodil, ko ga je eden od napadalcev polil z bencinom in nato zažgal. Samo prisebno ravnanje škofovega spremstva je preprečilo zanesljivo tragedijo. Ob tem je nahujskana množica, ki so jo iz ozadja usmirjali udboci, preprečila celo prihod zdravnika. Hude opekline, ki jih je utrpel svetniški škof Volk, so na njegovem zdravju pustile številne posledice. Umrl je 11 let kasneje, star 63 let. Komunistična oblast, ki je stala za tem atentatom, pa je na zgolj simbolično kazen obsodila le enega od napadalcev. Edina konstanta, s katero se že desetletje soočajo v zavetišču Maribor, ki deluje pod okriljem snage, je pomanjkanje sredstev. Problem bi morala sistemsko rešiti Mariborska mestna občina, a kaj ko doslej župan Arsenovič še ni imel časa, da bi Mariborsko zavetišče za živali sploh obiskal. Deset let je tega, kar je na Teznem, na obrobju Maribora, nastalo zavetišče za živali. Deset let je seveda dolga doba, hkrati polno izkušenj, pa tudi problemov. Definitivno, zelo lepo ste opisali. Ja. Seveda je dosti lepih trenutkov, na žalost vedno zavetišče, tudi povezano z malo bolj žalostnimi trenutki, ampak konc koncev mora biti yin-yang, tako da vedno ena neka, rečemo, zlata sredina, da pride z tega. Vaše poslanstvo se mi zdi, da je zelo potrebno in humano. Absolutno. Mislim, to je pač enostavno, oskrba živali je enostavno ena taka frakcija, kjer pač je za njih treba poskrbeti. Nažalost, živali zelo, zelo težko poskrbijo zase. Oziroma, če enkrat, če mi tega ne spravimo pod kontrolo, potem pride do te komplikacije, tako kot imamo recimo s prosto živečimi mačkami, ki konc konco nima nikakršnega lastnika, jih mogoče kdo hrani, ampak potem se začnejo takšne živali zelo, zelo hitro tudi razmnoževati. In ko enkrat pride do ene točke, je dejansko lahko zadeva tudi neobvladljiva. No? Kolikšna je frekvenca, bom rekel, živali, tako psov, mačk v zavetišču na letni ravni? Tako je, zdaj
Konc koncev, recimo, sprejetih psov je ponovadi letno tam nekje okrog 300, včasih malenkost več, včasih malenkost manj. Moram reči, da pa je razlika zdaj v samem številu živali, ki prihajajo v zavetišče, ali so označene ali ne. In ta procent se dejansko face-to-face zvišuje, da je vedno več sprejetih psov, je že označenih, je mikročipiranih, da konc koncev pogleda enkrat, ko pride žival do nas, preko mikročipa v centralnem registru se vidi, kdo je lastnik. Lastnike obvestimo in je v bistvu samo vprašanje časa, kdaj pride po svoje žival. Zavetišče je v lasti mestne občine Maribor. Upravlja ga komunalno podjetje Snaga. Torej tudi to je v lasti mestne občine. Pa kot sem prej rekel, ker se na obrobju Maribora je vredno tudi daleč od oči občinske uprave, župana, konec koncev mora tudi svetniku, da ne vidijo, da ste ves čas pa v materialnih težavah. Glede na to, da se financiramo v bistvu samo z najemom boksov tistih občin, s katerimi imamo pogodbo, ki potem seveda tudi plačujejo recimo 30-dnevno oskrbo živali, ki je v določeni občini najdena in to je to. Zdaj pa po 30 dnevih ponovadi živali komaj kaj opravijo ta protokol od karantene, cepljenja, označevanje, sterilizacija, kastracija in seveda potem po 30 dnevih je pa vedno strošek naš oziroma od Snage. Ni nevarnosti, da je zaradi tega psi, ki so tukaj po 30 dni in več končali v evtanaziji? Do zdaj se še to ni zgodilo in se mislim, da tudi ne bo. Morda tudi zato ne preseneče, da jih pri 250 milijonov odhodkih na letni ravni Mariborska mestna občina premakne borih 50 tisoč. Krpko premalo. Še več novic, komentarjev in zanimivosti pa si lahko preberete na našem spletnem portalu. Zato zdaj v studiju pozdravljam kolego Luko Svetina. Lepo pozdravljam, Luka. Torej, o čem danes pišejo naši kolegi? Ja, pozdravljena, Saša. Naj rečem, da izgledaš čudovito, pa seveda lepo pozdrav tudi vsem gledalkam in gledalcem Nove 24 TV. Spet so predsednika vlade Marjana Šarca ujeli skrivnostno blondinko. Je to njegova žena, je to njegova tašča, morda lepa Nataša. Ne, očitno gre za vodjo kabineta, brez katere je, vsaj tako pravijo njegovi poznavalci, Marjan Šarec izgubljen, gre za Janjo Zorman Macura. Kje so jo ujeli, torej preberite v tem prispevku. Sicer pa na portalu Nova 24 TV lahko danes berete tudi o nadutosti, zadirčnosti in mobingu, ki bi naj bi se dogajal na ministru, ki ga obvladuje stranka Alenke Bratušek. Gre torej za novo afero, kot se je že dogajalo v času ministrovanja Dejana Prešička, ko je torej ministrstvo za kulturo obvladoval prav ta minister, torej Prešiček, pa so ga morali zamenjati. Kaj naj bi se vse tam dogajalo, kdo je odgovoren, kako ima prste vmes Alenka Bratušek, si preberite v tem prispevku. No, sicer pa se po podatkih Eurostata več kot 250 tisoč Slovencev ukvarja s tem, kako preživeti na mesec, namreč ne zmorejo pravočasno plačevati mesečnih stroškov, medtem pa se vlada Marjana Šarca ukvarja sama s seboj, in to kljub temu, da je, kot že rečeno, na začetku svojega vladanja, torej na začetku svojega mandata, dvignila minimalno plačo v Sloveniji. Skratka, tematika je kar nekaj, je zelo zanimiva. Saša, beseda tebi. Hvala, Luka. Indijski zakonodajalci so konec minulega leta izglasovali amandma, po katerem lahko migrantov iz sosednjih muslimanskih držav, Bangladeša, Afganistana in Pakistana, po hitrem postopku odobrijo državljanstvo, če niso muslimani. To spremembo so takoj razglasili za protimuslimanski ukrep in to zlasti na obmejnih območjih, kot je Assam, ki jih je do zdaj zaznamovala etnična in verska raznovrstnost. Kljubovalne Indike, ki že več kot mesec dni blokirajo avtocesto v glavnem mestu, protest proti spornemu zakonu o državljanstvu, so postale vzor mnogim po Indiji, ki jih posnemajo. Seveda brez logistične podpore prostovoljcev ne gre. Slednji protestnicam prinašajo hrano, pijačo in odeje, protest pa se je razširil v kar 20 mest indijske podceline. As we have all known that there are people, there are majorly ladies who are sitting in Shaheenbagh. Kot veste, so tukaj protestnice, ki 24 ur na dan mirno sedijo v hladnem zimskem vremenu. Sedijo na cestiščih in se tako borijo za svoje pravice proti zakonu o državljanstvu. Njihov zgled, kakor tudi zgled drugih, ki upravljajo svoje običajne, kakor tudi državljanske dolžnosti, posnemamo tudi mi. Okoli 200 žensk različnih starosti je tako sprožilo gibanje, ki grozi vladi premijeja Narendre Modija s prvo resno krizo, odkar je slednji na splošnih volitvah lani premočno zmagal.
Poleg tega nasprotniki omenjenega zakona milo rečeno zavajajo javnost, saj vlada nikoli ni omenila, da bi oduzeli državljanstvo manjšinam, proti katerim naj bi bil zakon tudi uperjen. Zakon, ki sta si ga zamislila premier Modi in minister za notranje zadeve, bi morali ukiniti. Indici vseh ver smo po neodvisnosti živeli skupaj in hočemo, da tako tudi ostane. Doslej je v silovitih protestih umrlo že najmanj 27 oseb, vendar pa smrtni primeri protestnic niso odvrnili od tega, da bi prekinile demonstracije. Kritičen je bil tudi odziv oblasti v posameznih zveznih državah, v nekaterih naj bi tako policija, ki so jo oblasti poslale proti demonstrantom, prekoračila svoja pooblastila in uporabila preveliko silo. Nismo dobili dovoljenja za ozvočenje, ne smemo postaviti šotora, ne imeti luči po noči. Kljub temu smo se zbrale, saj so to manjši problemi. Večji problem je početje vlade, ki ga nihče ne bi smel sprejeti. Zato smo tudi tukaj. Večina demonstrantov za svoje početje ni dobila dovoljenja lokalnih oblasti, s tem pa tvegajo tudi represalije strani policije. Česar pa se protestniki ne zavedajo, je dejstvo, da predstavlja njihov način izražanja nezadovoljstva z vlado resno oviro sicer že tako ohlajajočemu se indijskemu gospodarstvu. V tujem bloku pa še blok tujih novic, ki jih začenjamo z dogodki v Veliki Britaniji. Britanski premier Boris Johnson je na prvem vrhu med Veliko Britanijo in Afriko, ki naj bi okrepil poslovne vezi med obema, izjavil, da bo njegova država po odhodu iz Evropske unije liberalizirala vizumski režim in dejansko uvažala delovno silo iz Afrike, kakor tudi iz tujine. Velika Britanija bo letos ultimativni postanek za vedno bolj ambiciozno rastoče mednarodno gospodarstvo. Če želite investirati v nove projekte ali podjetja, morate samo skočiti na podzemno železnico in le ena postaja stran od tukaj, se boste znašli v središču Canary Wharfa, kjer poleg njegovega starejšega brata londonskega Citya zbirajo bilijone funtov za najbolj različne naložbe, od gradbeništva v Franciji preko afriških telekomunikacij do ameriške farmacije za boj proti raku. Zbranim političnim voditeljem je Johnson še zaupal, da se bo Velika Britanija odpovedala financiranju energetskega rudarstva ali termoelektrarn v tujini, ki naj bi bile škodljive okolju, in se namesto tega osredotočila na nizkoogljične vire energije. Če želite študirati na naših univerzah, če želite imeti pomembno vlogo v razvoju visoke tehnologije in sodelovati s finančnimi velikani, boste z zadovoljstvom poslušali naše prijatelje, da se bo ena stvar le spremenila. To je imigracijski sistem. Vem, da mnogi to vidijo kot problem in so mi to tudi rekli v preteklosti, a bolj pravična in enakopravna sprememba je na poti. Le dva tedna pred dejanskim Brexitom je očitno treba poravnati račun za pitka. Ker Velika Britanija sedaj ne bo imela dostopa do kvalitetne, a vsekakor bolj poceni delovne sile iz Evropske unije, bo potrebno nastalo praznino nekako zapolniti. Pri tem gre seveda za nekatere nekdanje kolonije, ki so še danes del britanskega Commonwealtha oziroma skupnosti, kjer je kraljica Elizabeta II. Vsaj nominalno še zmeraj najvišja predstavnica oblasti. S tem, ko dajemo prednost ljudem pred njihovim izvorom, si zagotovimo najbolj nadarjene osebe iz vseh koncev sveta. Čeprav bo Združeno kraljestvo konec meseca dejansko zapustilo integracijo, bo preteklo še 11 mesecev, v katerih bodo veljala nekatera pravila, predvsem tržna in carinska. Ker pa je očitno malo verjetno, da bosta oba akterja do konca tega roka sklenila prostotrgovinski dogovor, se zdi možnost iskanja novih ekonomskih partnerjev veliko boljša perspektiva. Nad Evropo je obsežno območje visokega zračnega tlaka, od severovzhoda k nam priteka razmeroma hladen in vlažen zrak. Ostanite z nami tudi po oglasih, pripravili smo vam prispevek o zanimivem običaju v španski vasici.
Popoldne bo na Primorskem pretežno jasno, pihala bo šibka do zmerna burja. Drugod bo zmerno do pretežno oblačno. Temperature bodo od 1 do 5, na Primorskem okoli 10 stopinj Celzija. Jutri bo pretežno jasno, zjutraj in dopoldne bo po nižinah v notranjosti Slovenije megla ali nizka oblačnost. Burja na Primorskem bo slabela in do večera ponehala. Jutranje temperature bodo od minus 7 do minus 1, ob morju in v krajih z burjo okoli 2, najvišje dnevne od 3 do 7, na Primorskem do 10 stopinj Celzija. V sredo in četrtek bo na Primorskem in v višjih legah pretežno jasno, drugod pa bo predvsem zjutraj in dopoldne megleno in oblačno. Ponovno pozdravljeni v naši družbi, gledate novice na Nova 24 TV. V vasici v Španiji je nekoč izbruhnila epidemija in vaščani so z ognjem pregnali bolezen iz živali. Zato vsako leto na god svetega Antona Puščavnika, zavetnika živali, tam prižgejo kresove v vasi, da bi očistile duše živali. Medtem, ko se po ozkih uličicah španske vasice San Bartolome de Pinjares vije gost dim, se po tlaku sliši tudi zvok konjskih podkov. Jezdeci se namreč smeraj bolj bližajo kresu. Naenkrat pa se tako kon, kakor njegov jezdec v skoku poženeta skozi plamene. Gre za starodaven običaj Las Luminaria, z katerega korenine so zavite v skrivnost. Nekoč je pri nas izbruhnila epidemija in naši predniki so z ognjem pregnali bolezen iz živali. Zato vsako leto na god svetega Antona Puščavnika, zavetnika živali, prižgemo kresove v vasi, da bi očistile duše živali. V tokratni povorki se je zvrstilo 130 konjenikov vseh starosti, medtem ko jih ostali sovaščani navdušeno spodbujajo. Kot pravijo zgodovinarji in etnologi, gre za edinstven in star dogodek v Španiji, ki naj bi se razvil iz poganskega običaja Keltov, ki so živeli na območju današnje pokrajine Kastilje pred več kot tisoč leti. Preskakovanje kresa je pravi adrenalinski podvig, kjer posebno pozornost namenjamo konju. Kon resnično preskoči ogenj, mi ga ne silimo v to. V posamezniku vse, kar kipi in vre, ko skače skozi ogenj, to je neverjeten občutek, ki ga doživimo le enkrat na leto. Ogenj naj bi poleg očiščenja živali tudi zaščitil pred boleznimi in povečal njihovo plodnost. Čeprav ne obstajajo nikakršni zapisi o starodavnosti omenjenega običaja, ni še nihče doslej ugotovil njegove starosti. Vsako leto se v gorsko vasico v bližini Madrida že zgodaj zjutraj zgrne večja skupina jahalcev, ki na to v procesiji ob zvoku glasbe defilirajo po vaških ulicah. Počutim se zelo umirjenega, ker zaupam konju in če noče skočiti, ga pač ne silim. Tisti, ki kres preskočijo, storijo to prostovoljno in mirno. Prav zadnji del, ko jezdec preskoči ogenj, pa je tudi najbolj nevaren, saj se utegne zgoditi, da zaradi ozkih ulic skupi tudi kateri od prisotnih gledalcev. Poleg tega se morajo organizatorji v zadnjem času ukvarjati tudi z aktivisti za pravice živali, ki menijo, da je preskakovanje ognja mučenje konjev. Verjetno slednjim gre najbrž v nos bolj dejstvo, da je to star verski običaj, kot pa kaj drugega. Draga gledalka, spoštovani gledalci, ostanite v naši družbi, sledi oddaja Dialog, tej pa bo sledila oddaja Tema dneva z Luko Svetino. Hvala, ker ste bili v naši družbi in gledali naše novice. Ostanite z nami še naprej.